Vprašanje je nagradno. Kuk lahko profesionalen šolan kelner iz novomeške šole naroži kozarcu v eno roko. Hrati se pa že novom, ker nima smisla. Ta kozarc je evro popol. Evo, koliko sem obljubil. Drugi del je tle. Pravkar ste videli, da je Bruni podrl gabrielski rekord v številu kozarcev v eni roki. Tako da dejte deliti, lajkati in pa v komentar napiše, koliko jih je imel. Eden od pravilnih odgovorov bo dobil Gaberoni nagrado. V glavnem. Ta dan je bilo roče kot pes. Sem pogledal Lojzeta. Roče! Ko so bili vsi gosti postreženi, je Bruni pršel na svoje. In tako kot ponavad si je dal več v cvirku, kakor Adovih rodil. Dobar! Ko sem pravilno razbral iz mimika obraza, mislim, da mu je bilo všeč. Ko smo se najeli, smo šli v proizvodno, kjer je Lojzi ekskluzivno za ta posnetek povedal, kako je začel svojo podjetniško pot. Pa poslušajmo skupaj. Mama, odremo, ko mislim. Mi smo imeli časih idejo, moj oče imel kmet, tako da potem sem imel podjet, ko sem dostal 20 let, ena tako bolj noro idejo, da bi naredil disko. Potem sem očetel na Hesel, ne da bi pač prodal 30 zdrav živine, ne? Ne vem, kako bi to rato, ampak še en kredit smo vzeli, pa smo naredili disko. Evo, zdaj veš, kako se je vse začelo. Brez diskota najboljših testenin na svetu ne bi bilo. Lojzi je še nekaj povedal in na koncu se je zgodilo prav to, kar se vedno zgodi. Moški se zberajo v krogu in klepetajo, ženske pa kupujejo. In hvala vam ženske, ker če bi samo deci kupovali, bi mi propadli. In potem smo šli iz proizvodnje nazaj, kjer jih je pričakal spet nov kelner. Kaj bro? Pričakala pa jih je tudi sladička, ki jo je okrasil slavni kelner Bruno. Kaj se pa te naučil, tako lepo dekorirati? Smo se na gostinski učili, če verjamem. In potem je kelnerski del prijel v roke Brunči mlajši. Evo ga majstra, kako nosi. Čist po atiku. Hvala naprej. No, tako lepo zgleda tale sladička. Pa pa ti, mami. In ker je bila sladička tako dobra, so gostje še malo zapel. Za piko na i pa smo na koncu še šli v disko. Harmonke so med sabo, tako da tudi DJ-ja nismo rabili. Medtem, ko so gosti plesali, pa smo mi že pospravili. To še to je zelo brune pospravil, mi se bomo posnijo, prav? Le, viš kjer kelner to zna? Kjer? Isto poved sajta. In kot vidimo je več kot očitno, da ima Bruni preveč sajta. In ko so se naplesali, so odšli. In menda so bili zadovoljni. Saj tako mami prav. Pa so ti rekli. Zelo so bili zadovoljni. In ja, na koncu pa je še Brunči kuram nizu sladice. A ja, pa še to, kar nekaj vas je vprašalo, kje je fanči. Tudi mi jo pogrešamo, ampak je bila na dopustu. Ampak čeprav je bila na dopustu, vas je hotla vse, ki gledate ta posnetek, pozdraviti. Bok, jaz sem na dopusti, pusti me na mir. Evo, to je to. Brunči bo na koncu nekaj povedal, jaz pa že zdaj rečem z Bogom. Daj!